Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. V letu 2005 je na nadomestnih volitvah za župana občine Brežice mandat dobil Ivan Molan, ki je v teh dneh obeležil že 11. leto vodenja občine. Kako je minilo teh 11 let in kakšne so usmeritve razvoja občine v prihodnje, pa nam bo brežiški župan zaupal kar sam. Gospod Molan, lepo pozdravljeni, dobrodošli v našem studiu. Lepo pozdrav vam, seveda vsem gledalkom in pa gledalcem. No, 11 let torej že vodite občinsko upravo v Brežicah. Kako se je v tem času občina spreminjala in razvijala? No, jaz mislim, da se je občina, praktično tisti, ki se še spomnijo, 11 let nazaj popolnoma skoraj spremenila. Pa če začnemo samo, kar se tiče same ulice ali pa samega mesta, dejansko v tem mestu je bilo res v tem času ogromno narejeno. Tisti, ki se še spomnijo, takrat, če ni bilo tam prostorov, ko je upravna enota pošte, ni bilo potem drugih investicij, kot so v mesto, recimo pri Rimcu, potem so še ostale zgradbe, ki so se obnavljale v mesto. Da ne govorim, recimo v tem času so se zgradili tudi drugi objekti, predvsem ne vem, od športne dvorane, ki se je uredila, preuredila, bolnica, zdravstveni dom, gimnazija in pa seveda še veliko drugih investicij po vseh krajih. Tako da na eni strani seveda je bilo to eno od močnih investicijskih obdobij. Da ne govorimo seveda samo mestno jedro, ki smo ga popolnoma prenovili, takrat, ko sem jaz prišel, je bilo to res v izjemno slabem stanju, tudi samo mesto. Seveda, poleg tega pa je bilo potrebno še veliko tudi drugih stvari, od tega, da nismo imeli ne industrijske cone, gospodarstvo je imelo zelo malo možnosti, potem kmetijstvo smo poskušali se spremeniti, spodbujati, dati možnost tudi kmetijstvu. Kajti vemo, da imamo tudi seveda vinogradništvo, sadjarstvo in pa tudi drugo kmetijstvo in pa zelo veliko smo seveda predvsem pristopu k delu, kar se tiče društev. Dejansko smo jim dali posebno spodbude in pa neko pomen in izjemno seveda veliko se naredilo na tem društvenem življenju, na teh nevladnih organizacijah. Za mladino, mladinski hotel, hostel se naredil, potem na kulturi se veliko naredilo na društvih in pa seveda treba povedati, da tudi sama občinsko upravo se je reorganizirala, predobili smo ISO standarde. Mislim pa, da še kar je bilo najbolj pomembno, pa sem tudi sam kot župan prinesel eno novo metodo vodenja, tudi kar se tiče politike in pa občinskega sveta. V prejšnjih letih je bilo več ali manj še, ko je vladala nekako LDS, je bila politika predvsem opozicija, pozicija in seveda potem je vse si morala razdeliti, vse od vseh služb, kadrov so bili s strani pozicije, vsi ostali so bili več ali manj izključeni. Zato seveda jaz, ko sem prišel kot župan, sem spremenil ta sistem in smo dejansko naredili sistem, da smo vključili proporcionalno glede na volilni rezultat, kar pomeni, da smo dali možnost praktično vsem, ki so želeli delati v dobrobit občine in nismo izključevali ljudi in nismo nekako forsirali, da morajo biti na ključnih položajih, ne vem, iz tiste stranke, ki je vodilna, ki je bila takrat več ali manj SDS in je še tudi zdaj najjača. In seveda to se je pokazalo zadnjih 11 let zelo dobro. Zdaj res pa je, da seveda vse težje in težje je to, kajti apetiti drugih postajajo vse večji in tudi težave v občinskem sveti so bistveno težje, kot so bile. Teh štirim občinskih sveti, kajti to je že četrti mandat moj, so dejansko nekako tem parirali. Upam, da mi bo uspelo tudi še v tem to zadržati, čeprav seveda je bistveno težje. Tako da jaz osebno mislim, da je res občina naredila en preboj na vseh področjih, predvsem pa mislim, da smo omogočili razvoj tako v šolstvu, v zdravstvu, v kulturi in v vseh panogah mladim, da so dejansko pokazali svojo kreativnost in mislim, da tudi zaradi tega imamo tako veliko različnih ljudi, ki so uspešni na svojih področjih. Vidimo, da dosegajo super rezultate tako na, ne vem, na znanstvenem področju, na kulturnem imamo izjemno veliko kulturnikov, ki so v slovenskem ali pa celo mednarodnim. Potem na športnem se je izjemno naredilo, ne vem, v tem obdobju smo imeli tudi Primoža Kozmusa, ki je bil olimpijski svetovni prvak.
Tako da dejansko res smo poskušali veliko narediti, tudi določene stvari na gospodarskem področju, recimo takrat COVID podjetje, ki se je razvilo v tem obdobju, ki je praktično bilo pred tem, da bo prešlo z naše občine, ker ni imelo kjer delati, potem smo v industrijski coni dobili in zdaj veste, da je v lanskem letu dejansko to podjetje, oziroma letos je bilo to podjetje prejelo nagrado gospodarske zbornice kot najuspešnejše podjetje v Sloveniji, tako da marsikateri mogoče, ne vem, hoče je predstaviti, kot da nimamo čisto neč, da gospodarstvo se ni veliko se naredilo na tem, na turizmu se je ogromno naredilo, recimo tudi Terme Čatež, recimo povečuje število gostov, potem so tu Paradizo, Toplice, tudi stanovanj se je precej v Brestih naredilo, ampak tu nismo občina gradila, jih je pa občina uredila prostorske plane in omogočila gradnjo stanovanj, tako da so se tudi stanovanja zgradile. Tako pri Šparu, kot Trobentica na drugem koncu, kar nekaj novih centrov se je zgradilo, seveda smo pa veliko gradili tudi na podeželju, dejansko so se uredili razni domovi po krajevnih skupnostih, so se uredile veliko cestne infrastrukture, bilo urejene, da ne govorim kanalizacije, vodovodi. Tako da dejansko res to je bilo eno izjemno uspešno obdobje investicijsko. Investicije je bilo čez 100 milijonov evrov, od tega je bilo veliko evropskih sredstev, pa še druge investicije, ki so bile narejene od letališča, ki se je omogočilo na nek način delalo s hidroelektrarne, ki se delajo, do tega, da smo uspeli prek državnih organov v programe uvesti tudi, ne vem, športno dvorano pri ekonomski šoli, potem gimnazijo popolnoma, da smo uspeli preko državnih projektov vpeljati in se gimnazija popolnoma prenovila, grad Brežice, v Pešeca se je grad obnovil, tako da to bilo res eno obdobje, ki bo sigurno, ko bo enkrat se delala mogoče kakšna arhiv ali pa zgodovina ali pa analiza stanja od leta 91 naprej, sigurno obdobje, ki je bilo daleč najbolj uspešno investicijsko, pa jaz verjam, da tudi uspešen razvoj ljudi v občini Brežice. Ko ste prevzemali posle na občini, a ste vedeli, ste se zavedali, kaj vas čaka pri vašem delu? Kje so bile največje težave, s katerimi ste se soočali? Ja, lejte, takrat je bilo v bistvu meni daleč najbolj strah prav tega političnega pritiska in pa teh političnih problemov, ki jih je občina velika imela. Občina je bila izredno takrat politično nekako razklana, v občinskem svetu so več ali manj so se dogajale čudne stvari. Tisti, ki se še spomnijo, vejo, da takrat celo pred menoj je bil takrat Andrej Vizjak, župan sploh ni mogel imenovati podžupanov, ker je dejstvo, da ni imel v občinskem svetu mogel dobiti večina za to, da bi mu bili potrjeni podžupani. Ne. Da ne govorimo druge stvari, tudi proračun je bil izjemno nizek, zatega, ker enostavno se niso mogli ne zmeniti ne za projekte, ne za programe. In to je bilo izjemno težka situacija. In tisto je bilo tudi, ki me najbolj strah vsega, kaj ti dejansko le, jaz sem prišel iz gospodarstva, nisem imel teh političnih nekih izkušenj. Da ne govorim, tudi občinska uprava je bila zelo šibka, tudi z znanjem, kaj ti dejansko v občinsko upravo so v preteklosti več ali manj se zaposlovali tudi ljudje po političnih linijah, bistveno pa manj po strokovnih in dejansko, ko sem prišel, je bila ta občinska uprava relativno šibka. Ko sem prišel v občino, je bilo par delovnih mest, ki sploh nisi mogel imeti kandidata za občinske uprave, ki niso imeli sploh ustrezne strokovne izobrazbe in je bilo zelo malo sploh z univerzitetnim izobrazbom in potem seveda je bilo potrebno tudi te kadrovske ukrepiti. Po eni strani pa mogoče sem imel pa tudi srečo, ker je bilo pa veliko ljudi, ki so že izpolnjevali oziroma so bili pred upokojitvami, tako da so dejansko te ljudje odhajali v upokojitve in na koncu niti ni bilo potrebno nekih velikih nasilnih sprememb kadrovskih, ampak smo postopoma popolnjevali kadrovsko skupino z mlajšimi, više izobrazbenimi in strokovnimi ljudmi. Tako da se to postopoma potem samo od sebe v teh 11 letih praktično skoraj uredilo. Nekako pa potem tudi s tem lahko rečem, da je popustil tisti trend, kajti prvič na nadomestnih volitvah je bilo
dejansko za 2-5 sem bil izvoljen, potem so bile pa že nove volitve 2-6, konc leta in dejansko potem z novimi volitvami je tudi prišla drugačna struktura v občinskem svetu, ki je bila bistveno manj politična in je bolj želela delovati razvojno. Tako da so se potem pa res po 2-6 stvari precej izboljšale in pa odprla so se možnosti tudi za črpanje evropskih sredstev. Takrat sem tudi pritegnil še k sodelovanju Patricijo Čular kot podžupanjo, ki se je praktično zadolžil samo za evropska sredstva in dejansko kot podžupanja je res veliko takrat pripomogla pri dobivanju evropskih sredstev in seveda, ko so se začele hitro te razne investicije, razni programi, pa so tudi ljudje nekako bolj stopili na stran mi in seveda potem je bilo tudi bistveno lažje. Tako da po leti 2006 moram reči, da so stvari tekle kar relativno gladko, brez nekih večjih težav. Bilo je potrebno še reorganizirati par zavodov. Vemo, da takrat, ko sem jaz bil, smo imeli kar 4 zavode, posebej podjetništvo, posebej turizem, posebej mladino, posebej šport. In tudi te zavode so se bolj ustanavljali z namenom, da bo nekdo dobil zaposlitve, kot pa da bi res nekaj preustvarjali. In potem seveda, ko smo nekaj naredili analizo, smo ugotovili dejansko, da imamo recimo po nepotrebnim 3 zavode, šport, mladina pa turizem, kajti več ali manj so pač delali samo tisto, kar smo jim z občine. Ni bilo pa nekih dodatnih sredstev, ki bi oplemenitile. Zato smo potem se tudi odločili, da seveda zavod rabimo in smo ga združili v zavod mladino, turizem pa šport skupaj in seveda se tudi ukrepili, začeli so črpati evropska sredstva in to se je pokazalo dobro. Zavod za šport pa še v tem trenutku imamo. Seveda tudi tu je še vprašanje, ali bomo nadaljevali, ali ga bomo ostali, definitivno pa zavod za šport pa še ne deluje tako, kot bi pričakovali, kajti več ali manj ta zavod za šport se ukvarja samo z upravljanjem, z nepremičninam, premalo pa z pridobivanjem sredstev, tako da, ampak mislim pa, da vseeno s tem smo, ko smo zgradili nove športne objekte, ima ta zavod za šport tudi bistveno več dela, kajti dejansko se je seveda v tem času tudi atletski stadion je zgrajen, potem je športna dvorana, balon je svoje namen spremenil, potem v šolskih imamo te dvorane, tako da imajo tega upravljanja teh objektov vse več, tako da srečem, to so bile te težave, ki so se nekako prebrodile. Je pa res, da zdaj po 11 letah se pa ponovno zelo podobno začelo dogajati, kajti vemo, da denar je manj, politika se nam pa nekako vračajo ljudje, ki so že včasih imeli izrazito politiko, kadrovanja samo svojih ljudi in zdaj se nam počasi tista skupina ljudi, ki je bila včasih LDS, vrača nazaj prek SMC-ja in jaz samo upam, da bomo tu jih uspeli prepričati, da bojo vseeno to politiko, ki imajo bistveno bolj gledali na občino, kot pa samo na lastne interese. Kako sicer danes ocenjujete pogoje za delovanje občine, pa tudi sodelovanje z državo? Ja, jaz moram reči, da tako slabega sodelovanja z občin pa države, kot je zdaj še nikoli ni bilo, pa bilo različnih vlad. In moram reči, da tako, kot je sedaj, za to vlado občine se še nikde nismo počutile tako nemočne in pa tudi tako slabem položaju. Dejstvo je, da smo v tem času kar nekaj vlad imeli in nekako vsi so želeli z občinam najditi nekaj kompromise. Veste, da ta vlada enostavno ni. Tudi smo bili prvič župani primorani, da smo celo podpisovali nekako, da se razreši celo minister za finance, kajti res ta odnos do občin je izjemno slab. Na eni strani nam država nenehno predpisuje nove pogoje in daje tudi nove stroške, po drugi strani nam je pa celo zmanjšala sredstva in seveda to pomeni, da na koncu želi država preko občin, preko županov izpeljati neko, bi rekel, reorganizacijo oziroma predvsem nek način, kako naj občine na mesto države ljudem prikrajšajo pri raznih socialnih in pa drugačnih aktivnosti, predvsem
dejansko nekako socialo ti predpišejo, kam moraš dati, potem pa enostavno te, od teh nevladnih organizacij do društev in pa tudi zavodov bi morali občine dejansko na nek način krčiti, ker nimamo sredstev za to. Ne. In po drugi strani pa dejstvo je, da če bomo šli v to smer, bo res postalo zelo slabo, kajti pa nam še vedno so društva tista, ki izjemno veliko nadijo za neko dobrobit občanov. In enostavno se vidi tudi, kaj se društvom naredilo z davčnim blagajnjem, z vsem temi se skoraj ustavlja življenje tega društvenega življenja in to je problem, kajti mi nismo velika država, ki bi slonila samo na nekem poslovnem ali pa na plačljivem sistemu. Dejstvo je, da marsikaj se še vedno prostovoljno naredi in enostavno te prostovoljce silijo v nek sistem, da bo počas se to ugašalo in seveda to bo za takšne kraje, manjše, podeželske, najslabše, kajti v velikih mestih se še lahko to nekako gre bolj na tist profesionalno način, ki se lahko, ne vem, finančno, recimo, ne vem, gasilska zveza se lahko plačujejo, gasilci so lahko profesionalci. Na tem podeželju, ko so pa bolj šibki, pa niso. Ne? In to je problem in ta odnos v tem trenutku tako do društev, do občin je zelo slab in jaz upam vsaj, no, da bojo čim prej spredvideli, da brez sodelovanja z občinami dere, kajti zanimivo je to, ko hodimo po sveti, tudi recimo mi smo imeli zdaj predsednika Evropske komisije za regije in pa občine, pravijo, da povsod v svetu se oziroma v teh boljših državah se približno 70% odločitev pa tudi nalog in pa tudi financ izvaja na lokalnih nivojih. Pri nas vemo, da regij sploh nismo ustanovili, občine smo vse bolj šibke in dejansko država si želi centralizirati in hoče imeti res na vseh področjih svoj vpliv, kar pa sigurno na dolgi rok ni dobro, kajti s tem dejansko se uničuje ta kreativnost ljudi. Ne? In to je največji problem in tudi ko hodimo zdaj recimo ne vem, po drugih državah Češka, pa to vidimo, da so ljudje bistveno bolj ali Avstrija skozi nekako bolj kreativni, bolj spridejo svojim idejam, mi imamo pa vse v nekih normativih, v nekih zakonodaje, v nekih inšpekcijskih službah in ne vem kaj vse. In enostavno več ljudje, ko vidiš nobeno novost, se ne upajo, kaj ti prvo se soočaš z neko težko birokracijo. In tako da jaz mislim, na tej kreativnosti Slovenija zelo močno zaostaja prav na račun tega. No pa v zadnjem času mogoče ta kriza, ki je zategovala pas, ni več tako izrazita. Vemo, da gospodarstvo rase. Pravzaprav tudi v Brežicah gospodarstvo, kako bi ocenili to trenutno stanje v občini? Kakšne so usmeritve, kako mogoče na občini se trudite izboljšati pogoje? No, občina sveda prvo, kar je izboljšala pogoje s tem, ko smo zgradili industrijsko cono in pa zdaj gradimo še obrtno cono v Dobovi. Čeprav treba povedati, da ta cona je praktično bila po moje malo prepozno zgrajena, ni bila v tistih najboljših časih konjunkture, tako da se sam razvoj v tem trenutku ne gre tako hitro, kot smo pričakovali, predvsem zaradi tega, ker je res zdaj zadnje leta od 2008 vemo, da praktično podjetja skoraj več nič ne investirajo. Dejansko nekih veliko novih investicij ni, čeprav moram pa le reči, da zdaj za obrtno cono pa smo zdaj imeli razpis in smo dobili podjetnika, ki je eno parcelo kupil, oziroma jo bo kupil v naslednjih tednih, verjamem, da še kaj več in kar pomeni, da se vseeno začelo malenkost nazaj ta optimizem vračati. Uspelo nam je tudi v industrijski coni dobiti, oziroma v remontnem zavodu, dva podjetnika. Žal, eden od podjetnikov ima kar precej težav in se ne razvija tako hitro, kot smo pričakovali takrat, oziroma ko je tudi samo obljubo. Drug podjetnik je pa vzel eno drugo halo tudi v Slovenski vasi, pa kar v tem trenutku dobro dela in ima tudi kar zaposlitve. Seveda, mi smo poskušali preko prostorskih planov tudi omogočiti širitve marsikaterim, tako da se jih je razširilo, recimo izredno nas veseli, da se v tem času na osnovi prostorskega plana v Dobovi so se začele razvijati termoparadizo, privatne toplice.
Da so se recimo razširile določene trgovine, kot je kmetijstvo Cerjak, potem tudi prišle so še druge, tudi Lidl, Hofer, čeprav marsikateri imajo pomisleke pred tem trgovino, vendar definitivno recimo so obe prinesle kar dobro, posebej še Hofer, ki prihaja ogromno recimo iz Zagreba, ljudi nazaj v Brežice nakupovati zaradi Hoferja. Lidl je pa tudi zanimivo tudi za gosti, ko prihaja v Termčate, zelo poznajo te tujci Lidl te trgovine in seveda, ko so v Brežicah, grejo še tudi v trgovino v Lidl, tako da tudi to prenaša kar neki pozitivni stvar. Poleg tega seveda pa mislim, da je zelo pomembno tudi s tem prostorskim planom, ki smo ga sprejeli po več kot 20 letih čisto na novo. V letu 2014 se pokazalo, da je kar precej teh sprememb, nekih novih investicij, tudi veliko ureditev usklajevanja ali kako bi rekel, dejansko tisti neskladni gradnji se bo veliko uredilo. Poleg tega pa zanimivo, da na osnovi prostorskega plana so že prišle nove ideje, manjše in tako, da bomo šli celo v dopolnitev tega plana, zdaj prav se to odločamo in na tak način seveda mislimo, ta plan občinski bolj prilagajati trenutnim potrebam, zdaj ga bo tudi bistveno lažje, ne bo potrebno spet 8 let, da ga boš spremenil, ga boš lahko hitreje spremenil in to je tudi namen, da občinski prostorski plan je neka fleksibilna zgodba, ki omogoča tudi novim investitorjem nekaj dela. Seveda, poleg tega treba povedati, da so nam te plani tudi omogočili, da smo zgradili nove čistilne naprave, da so se obnovile kanalizacijski sistemi, ceste tudi in podobno in na tem osnovi je kar precej pomoči, tako da včasih nekdo misli, da bo občina z financam pomagala gospodarstvo. Ne, dejansko mu gospodarstvo lahko največ pomaga s tem, da mu omogočiš, da se razvija, da se širi in to delamo nenehno. Imamo tudi spodbude, ampak spodbude so več ali manj za takšne manjše podjetja, start-up in podobno, ki začnejo na začetku, ne, da jim mogoče kar par tisoč še nekaj pomeni. Ko so pa velika podjetja in pa seveda, ko imajo že, ne vem, po 50 milijonov prometa in pa seveda ti, če jim daš, ne vem, spodbude 5 ali 50 tisoč, praktično jim ne pomeni to nič. In pa ogromno pomeni, da si lahko, če želijo širiti svoje dejavnosti, da jim prostorski plan to omogoča in to je ključnega pomena. V občini pa si sicer prizadevate tudi za razvoj turizma, tako s fakulteto za turizem, kot tudi s povezovanjem turističnih ponudnikov. V zadnjem času je bilo precej narejenega na tem področju. Ja, definitivno občina Brežice je ena od občin, ki je njegova največja prednost prav turizem. Ne. Dejstvo je, da imamo izjemno dobro lego, smo praktično na dobrih prometnicah, Zagreb, Ljubljana na povezavi, potem tudi železnička povezava in podobno. In pa seveda ta termalna voda, ki je v Brežicah izjemno bogata, je tudi naša prednost pred marsikatero občino in seveda na osnovi tega se tudi razvijajo Terme Čatež, Terme Paradizo. Zelo pomembno pa je seveda, da se začne to delati, kar smo v Brežicah zelo dolgo bili razočarani. Enostavno je bilo vedno v Termah Čatež bistveno preveč zaprta in ni bilo tega sodelovanja z krajem. In tu pa se pojavljajo tudi neki novi trendi v turizmu, predvsem ta povezovalnost. Potem odpirajo se tudi seveda razne turistične ponudbe, kmetijstvo, vinogradništvo je vse več, potem ekopedala v kmetijstvu, ki se povezuje seveda tudi z samimi našimi toplicami in podobno, skupni nastopi. Sigurno je pa veliko napredek tudi to, da nam je uspelo narediti oziroma priti do fakultete za turizem. Seveda ta je prenesla veliko tudi na tem izobraževalnem področju, kaj ti le eno takšno inštitucijo, ko dobiš v svoj kraj, je to za marsikaterega, ki pozna prave, da to je verjetno ena od pomembnejših dogodkov, ki se je zgodila v zadnjih 10 letih. Ta fakulteta se tudi dobro nadgrajuje, treba povedati, da ima tudi v letošnjem letu poln vpis in kar je najbolj pomembno, ta fakulteta se začela seveda tudi vključevati v lokalno gospodarstvo, dogodke in podobno. Zdaj, marsikateri mogoče so pri te fakultete enako tudi bili razočarani, da se vse skupaj bolj prepočas odvijalo, kar je dejstvo tudi delno res, vendar definitivno, ko enkrat spoznaš ta naše slovensko kolesje,
nekako težko priti do takšne fakultete. Vidiš, da je to res problem in samo to, da smo bili res tako vztrajni, nam je lahko prepomoglo, da smo do nje prišli. In zdaj, ko so že prve generacije šolarjev končane, ko se začnejo prve diplome in to, se tudi začne to raziskovalno delo, se je začela že tudi nekako stvarila neka struktura kadra. In zadnje čase vse bolj in bolj pogosto postajajo njihovi dogodki vpeti tudi lokalno gospodarstvo, lokalni turizem se povezuje na vseh področjih in jaz verjamem, da bojo pravi rezultati fakultete šele prišli. Konec koncem pa tudi treba povedati, tu je 250 študentov, ki se hodijo, ker vsak, če spije samo eno kavico na dan ali pa bilo kaj, so tudi določen prihodek v naše gospodarstvo, posledično nekaj je tudi taki, ki so najeli stanovanje v Brežicah, ki živijo, kar pomeni sigurno, da je bo prenesla ta razvojni vidik in predvsem povezavo z turizmom. Seveda mi vidimo v prihodnosti še tu večje možnosti, predvsem izgradno hidroelektrarn, kjer je predvsej priložnosti za te še vozne športe, ki se naj bi ponovno povezovali z našim turizmom. Tako da jaz in pa seveda tudi še vedno zdravstveni turizem, ki je možno povezovati z bolnico, pa športni turizem, vemo, da Brežice postala ena boljših destinacij, skupaj seveda z Termo Čatež za priprave raznih športnikov, v teh trenutkih so tudi rokometna reprezentanca, pri nas prihaja v razni nogometni klubi z različnih držav in seveda vse to, in pa tudi rokometni klubi in vse to nas postavlja na zemljevid turističnih destinacij, tako termalne vode, kot športnih, zdravstvenih in podobnih. In jaz mislim, da tu še imamo precej dela in pa precej priložnosti, da se še tudi lokalno kmetijstvo in pa gospodarstvo bolj poveže v te sfere. No, ena od turističnih značilnosti občine oziroma turističnih potencialov, če lahko temu tako rečemo, je tudi vinogradništvo. V Brežicah je ta vinogradniška kultura precej bogata, pa vendar, kako je pa z ostalimi kmetijskimi panogami? No, sigurno vinogradništvo je zelo poznato, mi imamo tudi ta dva vinorodna okoliša, in pa tudi 6 društev vinogradniških, ki delajo svoje težo, ki imajo tudi svoje ocenevanja in poskušamo preko tega predvsej narediti. Seveda poleg vinogradništva je pri nam tudi vse bolj in bolj razvito tudi sadjarstvo. Zadnje čase tudi ostale stvari, kot so pridelava jagod in pa zelo dobro tudi ekološka stvari se razvijajo, tako da sigurno vinogradništvo je eno od faz, so pa še tudi druge. Seveda je pa še vedno en del občine tudi, ki je pa nekako na tisto klasično poljedelstvo, predvsem ta del ob Savi, kjer so še vedno tudi druge stvari. Tako da sigurno ima kmetijstvo svojo težo, mogoče ga čas celo malo poudarjamo, vendar pravo lansko leto, ko smo imeli razpis za kmetijstvo in pa gospodarstvo, smo opazili, da je toliko skoraj investicij v kmetijstvo kot v gospodarski. Kar pomeni, da je gospodarstvo v občini kar precej, mislim, kmetijstvo v občini kar precej pomembno, seveda tu se dela tudi precej na teh protitočnih elementih, predvsem kar se tiče sadjarstva in podobno. Tako da kmetijstvo ima prihodnost in jaz verjamem, da v prihodnosti, če bo še to bolj ta hrana prihajala lokalno pridelana v ospredje, bo kmetijstvo v Brežicah še bolj raslo. No, v zadnjih letih ste pa veliko vlagali tudi v šolstvo in predšolsko varstvo oziroma predvsem v obnove šolskih objektov in tudi novogradnje. Ja, nam je bil cilj dejansko omogočiti dobre pogoje za izobraževanje, tako od vrtcev, osnovne šol, srednji šol in pa na koncu še fakulteto, ki smo jo ustanovili, kaj te občina Brežice je poznana tudi po tem izobraževalnem sistemu. Seveda v tem času je bila obnovljena šola Bizeljsko, Brežica je bila obnovljena, vrtec nov je bil zgrajen, športni objekti, zdaj gradimo šolo v Cerkljah ob Krki. Seveda glavni namen pa bil, da dejansko omogočimo vsem otrokom tudi vpis v vrtce. In to se mi vidi, da je bil velik napredek, kljub temu, da gre tu za velike finančne obveznosti občine, pa na koncu tudi staršev, ampak več ali manj na račun normativov. Dejstvo je, da tu se vedno zelo radi prepiramo o teh cenah vrtca, na koncu pa, ko zračunaš vse skupaj, je žal, recimo cena vrtca za otroka do 3 let je praktično 450 evrov,
tega vemo, da so največ normativi in pa plače, drug del so pa seveda materialni stroški, ki so pa relativno mali. Tako da tu se mi vidi, da je pomembno, da otrokom omogočimo vpise, potem tudi v šola, še vedno imamo 8 šol na vseh podeželju, to je tudi pomembno, kajti tam, kjer je šola v kraju, je tudi neko življenje, šole poskrbijo za kulturno, za drugačne dogajanje z otroki in to se mi vidi, da je pomembno, da ohranjamo. Seveda deluje v občini Brežice šolstvo še gimnazija in pa ekonomska šola, potem pa še višja oziroma visoka strokovna šola na ekonomski šoli in pa fakulteta, tako da poskušamo na teh področjih res dati to težo in pa omogočiti predvsem dobre pogoje, kajti jaz verjamem, da na koncu učitelji in pa vsi ostali poskrbijo za strokovnost, mi kot občina smo pa zadolžni tisti, da jim pa zagotovimo primerne prostore in v glavnem to zaenkrat kar dobro delamo. No. Omenili ste povezavo šol s kulturo, pa tudi športom. V občini deluje kar pravzaprav precejšnje število športnih in kulturnih društev. Kako vi gledate na njih? Na kakšen način občina podpira njihov razvoj? Kako ocenjujete njihovo delo, njihove uspehe? No, dejansko tako šport, kultura in pa tudi druge, tudi turistične društva, ki jih imamo, gasilce, mi imamo praktično preko 250 registriranih društev. Delo je dobro, zato ker je taka masa društev, imamo tudi sistem financiranja, kjer gre vse preko razpisov in pa preko pravilnikov, kajti drugače enostavno ne bi mogel več to nekako obvladovati. Treba povedati, da seveda v kulturi je tam 20 društev, potem v športu je nekaj manj, gasilcev je 30 in seveda ti moraš imeti res dobro pravilnik in pa dobro pravila, kajti zelo hitro bi prišlo do nepreglednega financiranja. Tako da te stvari imamo, mislim pa, da nam tudi društva vračajo z dobrimi rezultati, še veliko zmerom prostovoljnega dela, ki je ključno. In sploh v teh časih krize se poznači, ne bi imeli ta društva organizirana tako na prostovoljni bazi, bi verjetno večina jih že zaprlo vrata, kajti gospodarstvo je vse manj sponzorjev in dejansko vse bolj pride v nekako spredje to bogatstvo ljudi, ki želijo še kaj narediti brezplačno. No, za delovanje občine je pomembna tudi urejena infrastruktura. Kako ocenjujete trenutno stanje na tem področju? Kaj je bilo že urejeno? Kje so še rezerve? No, na infrastrukturi je bilo tudi precej narejeno. Predvsem moram reči, da se mi je pomembno, da nismo zanemarjali tudi podeželje, kajti na podeželju je infrastruktura še bistveno bolj pomembna, kot je v samem mestu, oziroma mesto je že nekako samoumevna. Na podeželju je pa zelo pomembna, kajti če nimaš ceste, vodovoda pa telefona, enostavno se ljudje izseljujejo. In jaz mislim, da to je ključnega pomena tudi, da je podeželje postalo poseljeno, urejeno in seveda to tako z ekološkega, da se ne zarašča do tudi družbenega, pa tudi ekonomskega zadnje čase, kajti vidimo, da še vedno se vse več ljudi vrača spet nazaj do tega, da upravljajo vsaj kake vrtičke, si tudi še imajo kaj možnosti, si še obdelajo, kajti hrana in pa stroški so vse težje. In tudi vidim, da marsikateri na podeželji sistem nekako lažje preživi v teh težkih časih, tudi socialnih. Tako da je to zelo pomembno, da nam smo ohranili. Seveda, bilo je na infrastrukturi narejeno precej, kot sem že rekel, na kanalizacijah, vodovodi in pa tudi na cestah. Žal pa opažamo, da v tem trenutku je največ težav prav z državnimi cestami, kajti država svoje ceste izjemno slabo vzdržuje. Pa vemo, to je ena takšna cesta, je tam od Budiča proti Krški vasi, še slabša je v Pohanci in pa dejansko vse te državne ceste so v zelo slabem stanju, tako da tu prihaja več težav, ampak jaz upam, da se postopoma ureja, prav tako vemo, da je problem Brežica, da ni podvoza ali nadvoza, da je veliki problem, kar se tiče prečke in železniškega tira. Tako da jaz upam, da se bo postopoma to urejalo, čeprav seveda v tem trenutku, glede na to, da država ima zelo malo sredstev, bo je te stvari verjetno šle dosti počasneje, kot smo si pričakovali. Tudi vzhodna obvoznica Brežic, ki naj bi bila predvidena ob hidroelektrarnah, da bi se zgradil nov most direkt iz Rondoja, tam ko priješ z avtoceste pri Čateških Toplicah,
še zaenkrat ne gre tako naprej, kot bi pričakovali, ampak jaz upam, da le postopoma se bo to nadaljevalo. No, urejene prometne povezave so tudi pomembne za dobro delovanje služb. Kar nekaj upravnih služb tudi domuje v Brežicah, pa tudi recimo bolnišnica, splošna bolnišnica in tudi druge zdravstvene ustanove. Kako ocenjujete stanje v zdravstvu v občini? No, jaz mislim, da stanje zdravstva v občini je kar solidno. No. Mi imamo le zdravstveni dom dober in tudi kar precej zdravnikov. Vidimo, da marsikje v Sloveniji so težave, da nimajo zdravnikov, nimajo zobozdravnikov. Tako da pri nas te stvari so kar, jaz mislim, da v redu urejene. Mogoče bi seveda še bilo dobro kaj več, ampak v tem trenutku mislim, da smo lahko kar Brežica zadovoljni, kar se tiče zdravstvene oskrbe, vsaj z količino zdravniških osebi, kajti vemo, da marsikatere občine, sploh ki izven Ljubljane na podeželjih, imajo velike težave, kako sploh dobiti danes zdravnika ali pa zobozdravnika. Poleg tega seveda smo uredili tudi zobozdravniške ambulante v Cerkljah, ne v Cerkljah, na Jesenicah, v Dobovi in pa v teh šolah večjih, kar pomeni seveda, da za otroke je to še zelo dobro, da imajo zobozdravnike v svojih šolah, da jim ni treba hoditi vedno v Brežice in pa tudi marsikateri starejši še včas grejo tudi tam, tako da tudi s tem prepomoremo. Seveda, poleg tega je tudi, se pozna, da je v občini Brežice bolnišnica Brežice, ki je seveda več kot samo občinska, katerih je tudi veliko zdravnikov, prihaja tudi mlajših zdravnikov, ki so tudi dobri na določenih področjih. In seveda to je veliki doprinos, kajti tele, sploh če imaš svojim koncu bolnišnico, tele zdravniki se ponovat vključuje tudi še marsikjerkrat v določena društva, ki so povezane z zdravjem, ki jih imamo od osteoporoze, ožilja, raka in še marsikaj drugega. In seveda so te zdravniki zelo pomembno tudi gibalo splošnega življenja v kraju in kar se tega tiče, jaz moram reči, da smo lahko vseeno zadovoljni, da imamo bolnišnico, čeprav seveda mi bi si želeli še večjega razvoja te bolnišnice, da bi še hitreje šlo naprej še boljših strokovnjakov in pa podobno. Čeprav moram reči, da v zadnjem letu je v bolnišnici bilo ogromno narejenega, predvsem od tega, da je nov urgentni center prvi zaživel, prva bolnišnica bila, ki je imela energetsko sanacijo. Prišlo je kar nekaj mlajših, novih zdravnikov, ki so dobro strokovni. Poleg tega seveda je bolnišnica dobila tudi razne certifikate, tako kanadske certifikate in podobno, kar pomeni seveda, da je bolnišnica kar eno pomembni stebro v zdravju, ki napreduje in se tudi povezuje z lokalnim okoljem. Kaj pa menite na spremembo vodstva v bolnišnici? Ja, to je le, pa je bilo res za nas kar veliko presenečenje, še posebej, kajti kot sem že omenil, je ta bolnišnica v zadnjih 8 letih, odkaj je vozil Dražen Lavojevič, zelo dobro napredovala, se razvijala in seveda je bilo za nas kar veliko presenečenje, da so enostavno zamenjali in postavili novega direktorja. Seveda moram reči, da še ni zdaj, da še mora dati soglasje ministrica in da seveda takrat še le bo, ampak svet zavoda je potrdil drugo direktorstvo. Zdaj tu mene predvsem bolj skrbi to, da očitno se je politika SMC-ja z tudi našim poslancem angažirala in želi ponovno pač na vseh teh pomembnejših inštitucijah postaviti nove svoje ljudi, kar pa seveda se bojim, da ni vedno dobro, kajti jaz mislim, da le bolnišnica je takšna inštitucija, kjer je pomembno predvsem, da se razvija naprej. Zdaj jaz seveda upam in pa verjamem, da bo tudi Nataša Avšič, ki je bila imenovana, to peljala naprej. Seveda pa predvsem pa pričakujem od politike, ki je pač se za to odločila, da bo ji tudi zagotovila vse možnosti za razvoj, da bo zagotovila sredstva jim, kajti bojim se, da ne bo na koncu seveda prišlo do menjave pogojev za nadaljni razvoj, pa ne bo, kajti vemo, da bolnišnica je vedno Brežice na nekem prepihu, vedno so želje po bolj
nekakšnim ozki specializaciji in pa negovalnem oddelku, manj pa razvije druge situacije in seveda, vkolikor politika, ki je pač se odločila za to menjavo, ne bo zagotovila tudi vse ostala sredstva za nadaljni razvoj, se lahko kaj hitro nam zgodi v Brežicah in po Posavjih, da bo se tista večna želja Novega mesta, da prevzame določene inštitucije, nam pa pusti bolj ta negovalni del in pa tale uresničila. Seveda jaz vem, da sigurno bolnišnica se ne bo zaprla, vendar upam nikoli. Ampak definitivno je pa vprašanje, ali bo imela pogoje za razvoj takšne, kot je. Zato seveda jaz na nek način moram reči, da predvsem apeliram na to politiko, ki se za to odločila, da bo novi direktorici zagotovila tudi tako sredstva, kot materialna sredstva, kot so moč, da bo lahko naprej razvijala, kajti najslabše je bilo, če bi od nje zdaj celo zahtevala ne vem, neke usluge za to, da so jo imenovali in zamenili Dražena Levojeviča, ki pa mu nebeden ne očita, da slabo dela, konc koncem tudi bolnišnica Brežice, kljub tem težke situacije, je celo pozitivno delovala. Kako v luči teh sprememb pa tudi zategovanja pasu, kar se tiče občinskega denarja, gledate na prihodnost občine Brežice? No, jaz mislim, da občina Brežice sigurno ima svojo dobro prihodnost. Prihodnost ima dobro tudi zaradi te geostrateške lege, ima zaradi teh naravnih bogatstev, predvsem kar se tiče turizma. Je pa seveda precej odvisno od tega, kako se bojo nasplošno se Sloveniji razvijale občine. Občina Brežica ima prednošeno to, da ni zadolžena vlado sedaj in da je bistveno manjša zadolženost, kar pomeni, da imamo tudi še kar nekaj kapacitet pa možnosti za razvoj, tudi za te investicije. Tako da jaz vidno občino še naprej v tem razvojne možnosti dobro. Občina je tudi relativno dobro z tega naravnega ekološkega vidika, kar je tudi danes neka prednost v Evropi. Vemo, da Evropa izjemno veliko daje na to zeleno okolje, prijazno okolje, zdravo okolje in občina ima, kar se tega tiče. Na eni strani mogoče imamo malo smolo, da nijamo neke težke industrije, po drugi strani pa jaz mislim, da je to celo prednost, glede na to, da smo turistična občina, da imamo manj takšnih manjših subjektov, da imamo več podjetij manjših do 50-100 zaposlenih. Po drugi strani je tudi tako okolje manj ranljivo, kajti če pride v enem okolje do stečaja enega velikega podjetja, ti praktično lahko čez noč občina se skor sesuje, ker ti lahko pride kar, ne vem, čez noč, ne vem, od 10% brezposelnosti na 20-30 in v občini sigurno se ne more taki šoki dogajati. Sigurno je pa za naprej zelo pomembno, ali bo se nadaljevala ta neka politika sodelovanja, ali se bo nadaljevala politika, kot je bila pred letom 2000, ko je bilo bolj pomembno, čigav si bil, kot pa kaj si znal delati. In jaz upam sem, da se ne bo to vračalo, čeprav glede na to, da je večja kriza, da je manj dela, so te težnje tudi in pa pritiski tako tudi na mene kot župana prek občinskega sveta in pa skozi vse večji, da bi bolj prek politike skrbeli za svoje kadre kot pa dejansko, da bi gledali na to, da bi se občina enakomerno razvijala naprej. Takole za konec, v letošnjem letu tečejo nekateri projekti, česa se lahko občani v kratkem, katerih projektov se lahko nadejajo? Ja, zdaj v tem trenutku sigurno je največji projekt v občini Brežice šola Cerklje ob Krki, ki gre nekako po planu. Na mestu so bile tudi manjša arheološka izkopavanja, ki so bile praktično končana celo v enem tednu, kar pomeni, da se pri zastoju in pa gradni šole ne more, kar se tega tiče, kaj posebno za plest in gre normalno naprej. Potem zdaj v te dneve smo končali tudi pločnik in kolesarsko cesto od Lidlna proti Rondoju. V Brežicah bo še kar nekaj teh kolesarskih stez, kajti prihodnosti je tudi precej ta trajna mobilnost, več ljudi naj bi hodilo tako s kolesi in podobno in tudi povezava Term Čatež kolesarske steze, potem nam je želja, da se tudi nadaljuje steza od Budiča oziroma večnamenska pot proti Krški vasi. In pa seveda, tako da kolesarske steze so pomembne. Prav tako sigurno jaz verjamem, da bojo hidroelektrane dovolile svoj
neke nove priložnosti, tako športnega turizma na vodi in podobno. Tako da tudi s tem bomo dobili ureditev vrbine in pa seveda poleg tega se končuje prav te dneve končanje obrtne cone v Dobovi, ki naj bi bila končana do konca meseca. Tu gre za komunalno infrastrukturo in kot sem povedal, smo imeli zdaj tudi razpis za parcele in en obrtnik je tudi dal varščino, kar pomeni, da namerava eno parcelo kupiti že v tej novi coni, v Dobovi obrtni coni, oziroma v obrtni coni se ni nova, sam ni bila dokončno komunalno opremljena, želi kupiti in graditi, kar pomeni, da se začelo premikati tudi malo na tem gospodarskem področju. Kot sem že rekel, v Slovenski vasi tudi tam so neki najemniki, ki prijavljajo, tako da jaz upam, da se bo tudi ta gospodarstvo in pa turizem povečalo. Res smo imeli tudi hengipet z tem begunci, ki so predvsem zelo močno prizadeli, predvsem kar se tiče gospodarstva in pa turizma v Dobovi. Vendar tudi ta stvar se je zdaj uredila, tako da se tu nazaj stvari popravljajo. Sigurno pa sem, da občina Brežice bo v prihodnosti še naprej slonila predvsem na tem turizmu, razvoju šolstva, teh storitvenih dejavnosti in pa tudi kmetijstva, kajti vse bolj in bolj jaz verjamem, da bo lokalno pridelana hrana in pa kvalitetna hrana dobila težo in tu je tudi še priložnosti veliko za razvoj kmetijstva v Brežicah. Tako in s to mislijo zaključujeva današnji pogovor. Ivan Molan, župan občine Brežice, hvala za obisk v našem studiju. Hvala tudi vam za povabilo in seveda vsem gledalkam in gledalcem želim predvsem, da bi te spomladanski dnevi res bili prijetni, sončni in pa polni upanja. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, hvala za pozornost in nasvidenje. Do prihodnič.